Na kratko, mislim, da Neže Maurer ni treba posebej predstavljati, ampak nekaj besed pa je vendarle potrebnih. Vemo, Neža Maurer je priznana slovenska pesnica, pisateljica, novinarka, pedagoginja, slavistka, urednica. Rojena je v decembru, pred v prvi polovici 80-ih leti na Štajerskem. Že pri 16-ih se je podala v svet, doštudirala slavistiko, kot sem že omenila, in od takrat naprej ustvarja. Prej sem pa učila na dveh šolah in to obakrat na Primorskem. Ne vem, zakaj so me dali sem. Najprej sem bila v Črne vrhu na Didrijo, potem pa v Ilirski Bistrici in sem studila pod Koper. In takrat ste imeli neko načelnico, ali kako se reče temu, tu v Kopru. In jaz sem rekla, da bi šla naprej študira, da bi končala fakulteto, ne. In rekla, ja pa ne, mi te planiramo v Koper za naučiteljišče, bo slovistiko učila. To je bilo tako vabljivo, ne. Mm-hmm. Ampak sem se premagla in sekla, ne. Ali mi date študijski dopust ali pa dam odpoved. In potem je njo zaneslo in to je zelo še danes v čas štejem, ker je rekla, tako se dela, ja, vse ali pa noč. Če bi jaz tako naredila, bi danes tudi imela diplomo. Tako je pa nimam. In potem sem dobila neko mini štipendijo, tako pač kot Koper lahko da, ne. Uh-huh. In sem šla v Ljubljano. Že toliko, za dve leti še, da sem naredila diplomo. Na filozofsko fakulteto, ja. Ne? To je bilo leta 1960. Ja, verjetno. Takrat je enkrat, ja. To je tako daleč, da se ne spomnim. Tako. Potem ste po tistem še učili ali ste se podali takoj kmalu v novinarske vode? Nekak sem povezana s tem primorskim delom, ker sem bila planirana tu za Koper, prav za Koper. In potem je, ne vem po kakšni sreči, televizija Ljubljana je takrat začela z otroškimi šolskimi urami, televizijskimi. In potem so se, najbolj so se me spomnili, so rekli, veš kaj, ti si učila od prvega razreda do osmega, ne? A bi bila ti urednica? Ja, urednica, nekaj, kaj bom pa delala, prav ne vem, urejala tisto, česar še ni, ne? Torej, čist na začetku je bilo, ne? In vem, da sem takrat rekla, ja, lahko, jaz se zelo rada ostanem tukaj, ampak morate me kupiti od Kopra, ker jaz sem last Kopra. 340 tisoč stanem. Ja. Toliko najbrž znašala vaša štipendija. Ja. Štipendija. No in potem so oni, bomo se zmenili in potem so me res odkupili od Kopra. Ja, tako. Tako sem ostala v Ljubljani in sem potem, dokler je šolska, pač otroška, kako se reče, učne ure, dokler so bile, sem bila tudi jaz, potem sem šla pa drugam. Ker potem so me dali pa na zabavno otroško, to pa mi ni šlo. Vam ni šlo, ne? Ne. No, v 60-ih letih, kolikor ustvarjate, ste napisali okrog 45 pesniških dirk. Ja, to, ne, nisem preštela, to sem dobila nekje podatek. A ja, pa, ja. No, jaz sem. Nekje tako v bistvu podatek tako nekako se glasi 40 zbirk, ja, za odrasle in še prav toliko za otroke in mladino. In ste prijemnica številnih nagrad. Zabralno značko, zabralno značko, k bralni kulturi, ne, to je danes pomembno, ne nazadnje je Primorci beremo bralno značko za odrasle in tu imamo, se pravi, ambasadorko bralne značke, še dobro. Tako, ne. Potem prijeli ste tudi nagrado Prešernovega sklada za drevo spoznanja za prvo izdajo, ki je šla pred natanko 25 leti, se pravi leta 1987. Dobro. Nagrado za naziv Slovenka leta 2008, pa tudi leta 2010 Zlatnik poezije za življenjsko delo. Je tako? Ja, tisti zlatnik imam dobro skrit. No. Je to edina stvar... O temu bova še nekaj rekle, ne? No. To je edina stvar, ki je, rečemo, čist materialne vrednosti.
za današnji materialističen čas. No, recimo, če navežem že tako in ono to vprašanje, ravno ko že to omenjava, dolgo vam niso priznavali vašega dela, sploh moški kolegi, ne? Niso mogli. Niso, ja. Kako kaj vam ta oznaka danes pomeni, ta vitezinja slovenske poezije? To vam najbrž veliko pomeni. Ja, pomeni mi ravno zaradi moških. Ja. Ker pred njimi se nikakor nisem mogla dokazati, da pisati o ljubezni, tudi resnica. Uh-huh. Jaz sem rekla, pa vi hočete to samo delati, nič pa pisati o tem. Ne, res. In tudi čisto dobesedno so me vzeli, kot se reče, v šolo. Me zaklenili v sobo in potem so rekli to, da se pa zmenimo. Ti si Štajerka, ne ločiš oskega, epa, o. Kako boš pisala pesmi? Se to ne mogoče. Potem, učila sem pa na Primorskem, potem sem se že tu, ne, post na Drotki naučila. Ne vem, bilo je težko z početka, pa čisto osebno so jemali te pesmi. Takrat, veste, je bilo za začetnike dosti lažje, to jaz rečem. Ker so vsi časopisi, no rečemo vsi, kot Ljudska pravica, Slovenski poročevalec se bila. In od teh dveh časopisov je enkrat na teden vsak imel literarno prilogo. In tam si lahko na začetku objavil to, kar danes mladi ljudje spravljajo skupaj in potem nekomu pošljajo, da prebere in jim ali da blagoslov ali ne, in se potem kje postavi. Ker danes je težko nekam prodreti, meni se tako zdi. Zato pa potem te mladinske revije, takšne, ki jih čist interno ali pa na nekaj programa, na nekaj površine izdajajo, dočim takrat so bili ti javni časopisi kar naklonjeni. Pa celo otroški pesmi vem, da je vsak ten slovenski poročevalec prinašal. To zato govorim, ker je bilo to moja startna točka. Neko graf je rekel, pa kako zahtevaš ti, da te bojo objavljali? Vse mi tega imena sploh ne poznamo. Je sploh kdo znan človek iz tvoje familije? Jaz sem rekla, ne, jaz sem prva. In ni bilo lahko, priznam, da ne. Danes se že smejem, ko sem mimo in pod vrhom, ampak takrat pa se nisem ravno smejala. Prav borila sem se s temi fanti. Ja, vam ni bilo do smeha, ne? Ne, ni bilo. Ja. Ne. Vem, tudi sem prevajala nekega hrvaškega pesnika, zdaj se nam spomna imena, pa je vseeno otroške pesmi. Potem pa nenadoma, ko prijem mladinski knjigi, pa vidim, da bojo celo knjigo prevedli. Seveda sem tako knjigo grafi naročila, da ti kdo pa to prevaja? Po mi pa našteje štiri mladce, ne? Jaz sem ga prvega prevajala, jaz sem ga pripeljala, tako rekoč v Slovenijo. Ja, ne, ti kar molči, mi smo že vse zmenjeni, mi imamo to in to. Sem rekla, ne boste pa, če vas tožim. Sem rekla, jaz bom zraven. Uh-huh. In tako so potem, pač ko so videli, da nisem dala miru, so me vzeli zraven. Se pravi, je ustrajnost ena taka ključna vrlina na poti do prepoznavnosti, do uspeha? Mislim, da je kar povsod pri vsakem delu. Tudi v šoli, ko sem učila, recimo, ravno tako, če ustrajaš, da morajo dati mir pri urah, po nekih petih, desetih urah dajo mir. Ne, ni treba jih pretepati, ne vem kaj vse, ampak ustrajati in ustrajati in otrpniti in nehati predavati. Potem tudi doma je isto, se mi zdi, no, kar povsod strajnost je zelo velika, ne bom rekla vrlina, ampak korist imaš od tega. Vseeno je tisto, kar se ti obrestuje. Tudi pri študiju, mislim. Ja, povsod. Dejansko ja. Povsod, ne? Ja. No, nocoj predstavljava ponatis zbirke Drvo življenja, ki sem, tako kot sem omenila, je išla že pred 25 leti. Drvo spoznanja. Joj, se upravičujem. Ne, ne ti skudga. Ja, Drvo spoznanja je išla že pred 25 leti, je dopolnjena. V zbirki je osrednja tema občutek minljivosti vsega, kar se poraja in strah, hkrati tudi uteha in svoboda pred svetom. Tako, iz te zbirke bi vam sedaj prebrala
tri kratke poezije. Prošnja. Svetel obraz obrnjen k višku u prošnji ki je usvojenje uslišenje, u prošnji ki je pesem. Množica obrazov u ozadju zazrtih višku ponavlja isto prošnje, isto pesem. Njihove oči so mrtve, zmire znova ponavljajo tujo usvojenost. Sreča. Lahko si srečen, če si drugačen od drugih, če si jetnik in meri tvoje nebo le pol kvadratnega metra, če je pot od zadaj do smrti dolga le pol leta. Tukaj sem mislila na jetnike, na tiste, ki so zaprti, ne, in recimo, to je bilo tisto, tako da, ker druga se moraš vetoti. Edin, če imaš raka, pa rečeš, če spolite, bi se moral. Ja. No in še ena. Ja. Tisti spodaj, nekdo mora biti spodaj, temeljni kamen, brez misli in čustev. Zdržati mora, da drugi stopi nanj, se uspne čim višje in se požene tja, kamor želimo vsi. O teh pismih bi rada nekaj povedala. Namreč tukaj gre za razslojeno družbo, ker takšna količina, ne bom pripovedovala, koliko procentov ljudi dela dan za dnem ali pa danes celo trpi brez dela in si nekako pridobiva hrano. Dočim bi vsi, skoraj vsi želeli napredovati, pa ne moreš. In to je zdaj spet tako, recimo edino po vojni nam je bilo dano, vsak, kdor je bil bister, je lahko šel naprej, ampak prej pa tudi ne, je moralo biti pa bogatstvo tukaj in če bojo privatne šole, bo spet isto, niti študirati ne boš mogel, ker ne boš imel s čim in to je pravzaprav strašno spoznanje, ki je zajeto komaj v nekih štirih vrsticah, namreč da lahko tam, kamor je samo nekaterim dano, da se poženejo in da poustvarijo svoje želje. Jaz mislim, da ko je mlad 4-letni otrok, če ga ne pretepajo prej ali pa stradajo, vsak ve, kaj bi, da nekaj hoče. Potem, ko začne v šolo hoditi, da hoče več in tako naprej. Ampak potem je bilo tako, ne, ti moraš to delati, ker nimamo denarja, da bi šel naprej v šolo. In verjetno bo spet malo tako, ne vem, ne. Ampak tele pismi, da bom povedala, kdaj je prvič išla in to smem jaz. Ja. Veste kaj, takrat se je pripravljala ta odcepitvena vojna. No in kot smo prej že rekli, jaz sem bila članica mirovnega gibanja in smo gledali tiste filme. Ne vem, če kdo tukaj ste premladi, skoraj nihče ne pozna Marka Hrena, tisti, ki je vodil mirovniško gibanje in so ga potem pospravili za nekaj časa. No, potem druga stvar, ki me je pač pripravila do tega. Jaz sem imela 10 let, ko se je začela druga svetovna vojna. In od takrat naprej, rečem, od tistih 4 let, vem, da ni nič hujšega na svetu kot vojna. Ne tisa, če malo stradaš, to ni tako hudo. Ampak ne veš, jaz sem se neskončno bala, da mi bojo mamo v Nemčijo odpeljali, recimo. Mene pa v nek... njihov, kaj se vem, ne lager ravno, ampak tiste skupnosti, kjer me bojo po nemško zgojili. To je ena stvar. Drugo je pa to, da se jaz spomnim, da sem takrat vprašala nadučitelja, ker sem bila pač tudi v Nemčijo odlična, sem rekla, a bom jaz lahko šla naprej v šolo za učiteljico? A, prav, to pa ne. To je samo za Nemce. Mogoče, če boš zelo pridna in če se boš izkazala, boš lahko za vzgojiteljico. Od takrat naprej jaz vem, kako se počutijo črnci ali pa indici ali pa kdorkoli, ki zaradi barve kože, zaradi svoje kaste ne mora napredovati. Torej, ne samo to, da sem proti okupatorju, ker takrat smo bili res otroci zelo.
nezavedni, pač pa zagnani. Ne da bi se zavedali, zakaj smo bili tako proti njim, pa zato, ker so vsak dan so zaničevali slovenski živelj in to nam je bilo odveč, ne? Pa naše starše, pa kaj to so, neki Untersteiermark, pa tako. Tako da od takrat naprej mi je ostal ta občutek. Potem, ko se je pripravljala tale naša kratka osamosvojitvena vojna, ampak nismo vedeli, kako dolga bo in kako se bo končala. No in takrat je pa iz mene dobesedno vrejelo. Jaz sem takrat ogromno teh pesmi, ki so bile nekje naložene v meni, takrat sem jih napisala v glavnem in potem tudi vem, da sem jih v Škofji Loki sem že živela in sem jih v tisti galeriji tam prebrala, tisti, ki so prišli slike gledati in sem rekla, joj, kako bi jaz to rada izdala, ampak nobena založba zdaj ne dela, nič mi ne bo izdalo, pa tudi narjeni. In potem je tam to posačastim enkrat en obrtnik, ki sem vedela, da je zelo bogat, je rekel, ajde, a bomo založili ali ne bomo? In tako je išla prva izdaja v samo založbi in so res čudo, ne, ker obrtniki navadno ne dajo za poezijo, kaj prida, ne. Ampak vidite, za to so pa dali in prva moja izdaja so res financirali gorinski obrtniki, kot se reče. In potem je zbirka še prijela nagrado Prešernovega sklada. Ah, to je pravzaprav ni bila nagrada, bila je predlagana. Aha. In rekli so, ja, se je fino, ampak no, denar pa... Torej, iz te izkušnje bi lahko rekli, da je... da lahko poezija povezuje ali razdružuje ljudi. Ja, tale jih je takrat zelo, zelo povezala in jaz sem se, ker neverjetno, jaz sem imela takrat s to zbirko več nastopov kot s katerokoli ljubezensko, ker so me, resnično so me, enkrat sem imela celo v cirkvi, so rekli, vse so litanije, v naši vasi pa ni dvorane, torej bomo imeli v cirkvi. Mi smo imeli v cerkvi litanije. In so me res kar vabili, ker takrat je bilo tako negotovo, kaj bo Slovenijo. Ne? In če boste zdaj vprašali, zakaj je zdaj šopu natis in dodatek, priznam, da sem jaz zelo želela ta ponatis, ker ta zbirka je čisto razprodana in zdaj se mi zdi, da je podobna situacija. Mi ne vemo, kako se bo to končalo. Gotovo, vsaka stvar se enkrat konča, ampak ne vemo pa nekako. Evo, bom... Vodja. Boste vi ali bom jaz? Kaj? Bi vi ali bom jaz? Ne vem. Želite vi? Ne želim, ampak no, bom videla, če prav, bo se dobro ostro, ja. Vodja, izpijem ti možgane in naravnam srce, da bije samo zame. In tako drugemu, in tretjemu, in vsej množici. Kamor grem, gredo z mano, storijo vse, kar hočem, in še več, brez pameti. Ob spoznanju, da me preganjajo in da jih vodim, dobivam še en obraz. Z enim gledam, kam gremo, z drugim, kaj počno oni z menoj. Za mano. Za mano. No, zato so rekli, zdaj, ko imamo to vlado, so rekli, kaj si to Janši napisala, so rekla, ne, takrat pa nisem še mogla, ker ta je bila že v prvi zbirki, ne, takrat pa še on ni bil. Torej, je bila vizionarska. Ja. Je možno, da je bila vizionarska, mogoče ne za našega predsednika vlade, za kakšnega nasploh, tako? Nasploh, ja, nasploh, ja, ker vse res, vsi... Da tako rečem, vsi diktatori imajo enak način. Ni treba zbirati. Imena ni treba dodajati. Tako. V zbirki Drevo spoznanja, tako kot sva že rekli, je veliko negotovosti, je veliko nezaupanja, je pa tudi nekaj ljubezni. Ja, ta je bolj povezujoča, ne bolj malo. In bi, kako gledate na ljubezen, kako ste jo doživljala, jo doživljate še vedno? Je to, na kakšnih vse nivojih morda jo doživljate? Kako? Na kakšnih vse nivojih jo doživljate? A ja, nivoji? Kot mati, kot ljubica, kot prijateljica, kot žena. Kot žena, ja, tudi. Ja.
Ne, prepričana sem, kakorkoli se že delate norca iz tega čustva, kakorkoli jo imenujete z najgršimi ali najlepšimi besedami, to je čisto vseeno. Čisto vseeno je mi. Pa tudi meni je bilo vseeno, kaj bi mi rekli ali kaj so mi rekli. Ljubezen je najmočnejše čustvo. Dokler tega ne zgubiš, lahko skoraj vse premagaš. Če pa zgubiš enkrat ta občutek, da imaš ta svet rad, da imaš tudi sebe rad in da imaš še koga rad, do takrat pa lahko ustrajaš. Ja. Pa ni tako pomembno, koga, ali če ima nekdo tako rad vrt, ima pač rad vrt in ga tiste rože držijo po konci. Če ima pa nekdo rad mlada dekleta, ja ga pa te držijo po konci. Jaz ne vem, zakaj so tako proti temu. Sej, mislim, da je to naravno. In ko enkrat tega občutka ne bodo več in bo samo po dolžnosti še delali otroke, bo pa res. Bo pa res kriza. Namreč, ker to je potem, da te mine želja po, zdaj bom rekla, čist bogokleto, po večnem življenju, da obstajaš. A veste, ne samo zdaj, ampak moji otroci bojo naslednja generacija, potem pridejo vnuki in tako naprej in naprej. In to je pravzaprav naše večno življenje. Dokler bo svet obstajal. Ja. Morda bi zdaj prebrali tiste dve. Aja, tele. Tako. Ženske. Variante, ja. Dve ženski. Mislim, dve ženski poeziji, to sem mislila. Ja. To je tako zelo sodobno računalniška pesem, kot se reče. Variante na žensko. Takšne in takšne. Variante na užitke. Variante na plojenje. Vsaka je samo ena izmed mnogih. In vendar je izjemna. Vsaka je varianta na edino ljubezen. In druga je še, a spoved, ta je pa tragična. Ne? Ta je ne. Meni, jaz sem si želela, da bi jo gospa Neža na celu prebrala tako. Na mojo željo je to. Ja, nimam grehov, jaz namreč. Saj se nisem samo zadovoljevala, razen včasih. Nisem kradla po tujih vrtovih, razen včasih. Nisem zapuščala otrok. Razen včasih. Nisem govorila neresnice, razen v nuji. Nisem lenarila, razen v brezupu. Nisem obupala do konca svojega. Tako kot ste lahko sami slišali in ugotavljate, najbrž, če ste že brali poezijo Neže Maurer, je ta prežeta s čusti, je s čustvi neposredna, preprosta in vsak lahko v njej najde košček sebe. Glavno vodilo pa je vedno ljubezen. Osnovni življenjski ton v pesmih Neže Maurer je življenjska vedrina. Odkot črpate vso to pozitivno energijo? To ne vem, ker nihče ne ve, ampak bila sem rojena predvsej na samoti. In sreči pa na hribu, revščina je bila, ampak recimo spodaj, če sem šla za hišo, sem videla pred sabo celo Savinjsko dolino. In jaz sem bila lastnica vsega tega. Ne, mislim, hočem povedati razgled, ta širina, ta lepota da toliko, da je neverjetno. Potem so bili recimo partizanski boji, so rekli v Mozirskih planinah. O, sem rekla, to grem pa samo na on hrib, pa jih bom videla. In res mi je uspelo. Jaz sem videla tam, kako so se, kje so se te puške prižigale ali pa drugo, ker so pač dimi videli, dim se je videl, ne. In tako sem imela
ves čas občutek, da imam ogromno. Mislim, da je od tud. Mama ni bila ravno tako dobrovoljna, zato ker sem pač jaz prišla na svet, ne bodi ga treba. In najveće sem nezakonska, veste, to je tragika včasih na deželi. Ampak sama se pa niti nisem počutila dobro, slabo, ker je pri sosedovih dve leti prej se nek fant rodil. Temu fantu je bilo ime Franci in on mi je bil opora, smoter, primer najboljšega človeka na svetu, no dokler je živel. In da je tudi on nekako, kot se reče, skrbel za me, je bilo jasno že potem, ker preden je umrl pri nekaj leti, vem, zazvoni telefon, ker na vso zame so telefoni marsikje že zdaj, ne? In pravi, ja, veš, Neža, jaz sem zdaj v bolnici, tle v Topolščici, najbrž bom umrl. Pa da ne boš jokala, rekel sem ti, ne jokat, to ni treba. Drugo, če ne bom umrl, bom v domu na Polzeli, me boš lahko obupala, obiskala. Če pa bom umrl, bo pa tako, bom pa pokopan, tudi na Polzeli, na pokopališče, no pa prid. Torej, ampak s takim fantom sem jaz pravzaprav živela prva leta svojega življenja. In mama je bila včas kar malo jezla na name, ker njega sem čisto vse obogala, mame pa ne. In potem vem, ko smo se kasneje enkrat menili, se nekaj ja pa misl, ker je pač se pritoževala nad mojimi otroki, nad svojimi vnuki in je rekla pa noč ne obogajo. Jaz sem rekla, sem te jaz vedno obogala. Ja pravi, če me nisi, sem pa Franciju rekla. In potem je bilo pa tako vse rešeno. Mislim, no in on je bil tudi zelo veder, no. In je odšel, koliko, 15, je imel že 15 let, ko se začela vojna, je odšel v partizane, ne, jasno, ker pač nas so pač skoraj si šli. In pol, pa je zadnjo, kar je rekel, pa da ne boš jokala, nimaš za kaj. Vse se bom vrnil. Vrnil, pa so pa menila leto, pa dve, pa tri. Jaz sem ne rekla pozabila, ampak pozabila na tista vsakdanje srečanje. In ko grem nekoč na Polzelo, to je bilo približno eno uro daleč do šole ali pa do cerkve. Vem, po nekem bregu sem šla na ozvon in vidim nekaj, oni bi namreč majčken pa drobčken, veste. In od takrat naprej mami sem celo življenje imela rada majhne pa drobne moške. No in vidim, da mi nekaj majhnega in drobnega gre nasproti in tisto vleče neko puško za sabo. Evo, jaz obstanem in čakam, čakam, da pre... Jaz sem rekel, Franci, a si res ti? A si živ? Ja, saj sem ti rekel, da bom prišel nazaj. To je bilo tako in verjetno, jaz mislim, da mi je od te družbe, otroške, no morala je že v meni biti tudi dobra volja, ampak da mi je res ostalo tu in neko silno zaupanje v ljudi. Ker resnično, ta mi je naravno spovedal, nekaj zlagal se mi pa nikoli ni, ne? Oziroma enkrat se mi je, ampak takrat sem jaz potem tako jokala, da je rekel nikoli več. Kaj pa, to me še zanima, berete, spremljate sodobne slovenske avtorje, pesnike ali pesnice? Ja, čisto vse ne zmorem najbrž, ampak zelo rada, zelo rada, zaradi tega, ker rečemo, če povem pa o kakšnemu, ne talen, kako si ime temu, ko ga ne razumemo? Šalamun. Šalamun, točno. Se vsi vem. No in Šalamunom smo si dokaj dobra. In je prišel nastopati v Škofjo Loko. In potem, vem, da lep, on zelo lepo govori. Lepše kot jaz. In potem je najprej uvod naredil, potem je prebral eno pesem. In ker se poznamo, sem jaz seveda ostala in sem kaj lepo prosim, zdaj nam pa razloži, kaj ta pesem pripoveduje. In potem je on čisto preprosto razložil in je rekel, a zdaj razumeš, sem kaj zdaj pa razumem. Ampak te pesmi je res, ne da on osebno je zelo redo človek, ampak jaz njegovih pesmi ne razumem. Ne morem slediti, sem kaj ti narediš takle majhno vinek, zadaj pa cela gora, kako bom?
Ne zmorem, ne mislim, jaz ne vem, tisti, ki pravijo, da ga razumejo, morda so res podobni kot je on, ali pa si po svoje predstavljajo, po svoje, tisto, kar on pripoveduje, si potem poveš po svoje. Torej vam je pomembna jasnost sporočanja? Ja, jaz ne morem drugače, sej mi tudi to očitajo, da preveč naravnost vse povem. No, sej tako, meni se pa to zdi ena lepa vrlina, tako. In... Tako, mogoče še to vprašanje. Danes, recimo tudi v projektu Primorci beremo, imamo vedno nekje 50 naslovov proze in 10 do 15 naslovov poezije. Kakšna bi bila nekako spodbuda za branje in za ustvarjanje poezije danes na potki? Kako brati poezijo, kako jo razumeti? Veste kaj, poezija je bolj intimna, to se pravi osebna stvar, kakor pa proza. Proza, če je povest, če je roman ali če je mogoče, kako se reče, tisto kriminalka, to razumeš, ti s čemu si nagnen, tisto bereš in razumeš. Tukaj pa ljudje, jaz ne vem, ali od strahu, da bi jih razumeli, ali je to lažje, tako zavito pripovedujemo, da bom jaz rekla, da ne bom samo na druge obračala, ampak da težko nekdo, če ni imel podobnega doživljaja, da bi to razumel. Recimo Gregorčičeve domoljubne pesmi so razumljive vsem zaradi tega, ker domoljubje nam je pač, kolikor ga vsak ima, nam je skupno, nam je vsem poznana stvar. Če je nekdo delal samomor, bo lahko tudi samomorilne pesmi bral in jih razumel. Če je nekdo bil zelo žalosten, da mu je kdo izredno dragih umrl, recimo v mladosti ali v času, ko ni čas za smrt, pa še potem je težko, bo to tudi razumel. Te ljubezenske pesmi je pa res, da je bilo malce jih treba skrivati. In so tudi zato najbrž ljudje tako zamotano pisali, da se ja ne bi vedelo, da obstaja kje kakšen seks. Ker to je dovoljena kravam, ampak ne ženskam. Ne? Namreč resnično, veste, koliko gre to, kako bi se reklo, opravljanja, poniževanja na ta račun, čeprav je čisto res, da nam je to nadaljevanje življenja in tudi neko srečo ti da, če imaš nekoga rad. Ne vem zakaj, ali je to versko prepovedano, da moramo potem samo na nebo čakati ali na nebesa. Torej ne vem, kdaj se je to začelo, črnci menda nimajo. Ampak vem, ko je šla moja pesem ženska, tle jo nimamo, ne vem, ne bomo mogli prebrati. Torej, takrat je nastala ne ravno revolucija, ampak prava gonja proti meni v Ljubljani. V Ljubljani sem bila še takrat v službi in sem pač hodila po ulicah in so me na ulici ostavljali ljudje, kako in kaj, ne. Jaz sem rekla, tako je, kot sem napisala. Se pravičujem, kdaj je bilo to? V 80-ih? Mož je bil še živ. V 70-ih? Ne, to je bilo, ja. Kdaj pa je on umrl? V 70-ih, ja. Ne, prej že. Ma ne vem. Ne vem na tanko, skratka, vem, da je bil še mož živ in on je vprašal samo to, a je to napisano meni ali komu drugmo? To je osnovno vprašanje, ne? Ker so pa takrat pesmi izhajale v časopisih, sem rekla, in on je prebral v enem od, ne vem, ali v Ljudski pravici ali v Cestem dnevniku. No, ampak potem pa pomislite, to je bilo, priznam, nekako sem bila zaznamovana takrat. Prav zaznamovana, ampak potem je bil pa v Ljubljani nek takšen na višji ravni je bila ta pesniška prireditev za celo Slovenijo v domu španskih borcev. In vem, da sem bila povabljena in potem sem vprašala tistega tam, kaj pa naj berem, kaj bi pa želeli, prav žensko. In potem, ko smo delali nek izbor ali kaj vem, nekam so dali in tudi je bila ženska zraka. To se pravi, da je nekako samo treba je bilo prestati tiste napade takrat.
Zato, ker na vse zadnje jim je bila zelo poštena pesem jim je bila vsem, jim je ugajala in bila je tudi kot pesem dobra, samo ja, ženska najbrž ni smela uživati, smela je biti žalostna. Bi imela tudi sedaj še željo, mogoče še kaj prebrati? Ja, nekaj bomo še kot Ni važno, koliko je ura. A ni Ni važno. važno, koliko je ura. Lahko pa še jaz eno preberem, mogoče. Prosim, ja, boljše. Sej, ena taka, sicer je res, da se bližamo koncu najinega pogovora. Nismo še čisto zaključili, ampak jaz bi pa vseeno še eno prebrala. In to je Jasen dan. Današnji dan je tako lep, eden od tistih iz svetle bodočnosti. Nikoli ne bo minil. Svetla bodočnost je pred nami, kot smrt pred obupancem. Ja. Taka močna, ne? Ja. Ja. Tako, mogoče ima še kdo iz publike kakšno Če vprašanje? smemo, moj vnuk ima nekaj, bi rad vprašal, Ja, dovolite. izvolite. Prosim. Vse te ne bom grizla. Ti poznaš gospo, ne? Iz slike pozna. Ja. Hodi v šolo, osnovnošolec. In jaz sem v par vaših pesmi prebrala, ne dve, tri sem našla take. Recimo, Ljubo mami je on razumel. Ja, Ljuba seveda. mi je razumel, ker ima takega dedka, ne? Ja. Ki sicer ne reče, draga, Ja. ne? Ljuba in tako naprej, to je že mimo. Marko, čakaj. No, potem, ampak o njemu je bila pa ena pesem všeč Ne, in on on je prebere. odšel je. Mislim, pardon, Marko, moš ti Marko, prebrala. jo boš ti prebral? Ja, bo on prebral. Pogumno. In on je takole rekel, da bo svoji mami dal obračunalnik v okvir, sicer ni tako zelo lepo, tudi papir je tak, da ne more črt brisati, ampak zdaj pa ti lepo preberi počasi. Odšel je na ta vrata, Moraš na glasno. vrata trka moj ljubljeni otrok. Ne odprem mu, delo imam, veliko nujnega dela. Otroka, Otrok. otrok trka in kliče, potem zajoče in utihne. Počakaj. Kasneje, ko je delo odpravljeno, odprem vrata in srce. Toda otroka ni, odšel je. In kaj si še spodaj napisal? Moji mami, Marko in Marko in pesnica. In pesnica, če smem prositi za podpis. Ja, seveda. Tole se zdaj prav lepo slišalo od njega, ampak bilo je pa resnica. In jaz tebi tudi hvala. Marko, to je Veste, da je darilo, takoj ti že razumel. dobila Mislim, mamica. kako zdaj mi pa povej, kaj to razumeš? Razumeš? A, mama, dela sploh mi ne odgovori, meni ne zaklene, brat je rekel. Ja. Ampak gleda v računalnik in mi sploh ne odgovori, ne? No, in to je ta tragika. Ne samo, včasih so recimo otroci delali na njivi navadno starši, vsaj skupaj so bili, vsaj, če tudi niso radi delali. Ampak zdaj se pa res zaklepamo, ker ni druge možnosti, ne. Jaz vem, da sem se, če sem pisala članek za časopis ali karkoli, jaz sem se vedno zaklenila in po možnosti dvojna vrata, tako da me niso neposredno mogli motiti. In potem, ko sem končala, sem odprla, klicala, nobenega ni bilo nikjer. A poznaš še koga od gospe? Koliko si star, Klenica. Marko? 9 let. Pride. Četrti razred. A poznaš ono rdečega noska? Pozna. Hvala lepa. Hvala vama. Neža, mogoče, povejte še kaj o projektu Primorci beremo, kaj si mislite, tako spodbudite še bralce, ki so že vključeni, pa ki se še bodo. Kajti to je res izključno branje slovenskega slovja. Prvič sem se s tem srečala v Tolminu. Mislim, da je bilo to, ne vem, pred 2 letoma. In tam so tudi me vabili, ker v Tolminu je, torej ne samo, da je daleč, ampak tako ovinkasta cesta je, da skoraj umreš, preden prideš do tja. Ampak tam so mi tudi prikazali in pripovedovali in tudi, zakaj to delajo. Zaradi tega, ker ste tukaj dosti bolj izpostavljeni,
ker no, ne bom jih obsojala, ampak vendar Italijani si le prizadevajo, da vedno tudi za otroke kaj dodajo, pa še kaj zanimivega pišejo in vi praktično vsi znate italijansko in potem ljudje berejo italijanske stvari, ne. Slovensko pa primorci dosti pojete, ne vem pa, če ste toliko vajeni branja. Ne vem, nisem imela občutka takrat, ko sem bila v Ilirski Bistrci, ko sem učila ali pa v Črnem vrhu, to je oboje primorska, čeprav popolnoma različna. To jih je bilo treba skoraj z bičem priganjati, da so vsaj polovico tistih knjig, ki so bile predpisane za šolo, da so prebrali. En zelo bister učenec je rekel, ah, jaz bom rajš napisal nekaj, dolg še si je brat to, kaj drugi mislijo. Dobro, se nekaj napiši. In je napisal? Je napisal, pa ne slabo, veš. Ampak potem sem čez toliko let prišla vprašati. So rekli, ne, je naredil samomor. Ja, takole je. Takole je z ljudmi, ki so zelo bistri in ki naletijo na neke notranje ovire, ko ne morejo ne drugim, ne družbi, ne nikomor dopovedati, kako jim je in kako jih spodjeda trenutno stanje. In tako priznam, da sta dva moja učenca, tako sem zdaj govorila, on je bil iz Ilirske Bistrice, potem sem pa čez toliko in toliko let, kjer se vračam, tje, kjer sem bila, prijem pa v Črni vrh in sem rekla, kje pa je Brane, kaj pa on dela zdaj, ker so mi pripovedali, ta je tam, ta je tam. Jaz so rekli, on je pa samomor naredil. To se pravi, oba ta najbolj, na obeh šolah, to najbolj bistra sta naredila samomore. In mislim, da je to... Najbrž tudi najbolj rahločutna. Rahločutna sta, potem pa nekako vidi, ne samo tisto, kar ga trenutno udari, ampak vidi še kaj vse in kdo vse ga lahko udari. Pa če mu en podstavi nogo, kot rečemo, ne, to poznate, ta izraz, oni vejo, da mu bo, on čuti ali ugotovi, da mu bodo celo življenje podstavljali noge. Zdaj pa, če bi bil tako, kako se reče, malce freh, ne zaljubljen vase, ker tisto je potem grob za bistre. Ne smeš, mislim, ni dobro, boljše od druge biti zaljubljen. Ker tisto te manj spodžre, če si pa sebe, če se pa smatraš, da ti skoraj vse veš, pa da so vsi slabši, ja pa je pa nenadoma cel svet brezupen. Ampak takim izredno bistrim in tankočutnim ljudem, oziroma otrokom tudi, je pa res hudo živeti. In to pesem, ki mi je fant, kako je moj ime že? Marko prebral. To sem napisala jaz otrokom v poboljševalnem zavodu. In tam imajo original na steni. In mislim, da je, ne vem, odkot je on zelo prepisal od nekot, ne? Ne vem, ker mislim, da v knjigo je nobeno nisem dala, ker oni mi vsakič spet ponovijo, da to je naša pesem, ne? Marko, te lahko izzovemo? Kje si našel pesmico? V knjigi. A je v knjigi? No, vidiš. V drugi zbirki. Aha, no, fino. V drugi, mi v tej, ampak no. V litanijah. Okay. Ne vem. Pa smo jih celko prebrali. Aha. Pa jih je nekaj razumel, ne? Mene pa se je zelo dotaknilo to, kar so vam vaši otroci napisali. A smem povedati? No, povejte. Mama, zelo težko je živeti s tabo. Brez tebe nemogoče. Komor sem povedala, vsak je rekel, tako je. To vsi čutimo, vse mene. Ne, res. Več kot iskreno. Ja. Ja, ker se ne morem. Mislim, da so to napisali, ne? Ja. No, mogoče bi s to mislijo tudi sklenili ta večer pred podelitvijo. Pa naj še, če kdo želi kaj vprašati, kaj vpraša. Tudi lahko še, ja. Ja, ker to pa res, zdaj sem tu, ne, po telefonu je malo težje. Uporabljate pa vestno telefon, sem to nekaj prebrala. Ja. In imate radi znanstveno fantastiko. Ja, to je samo, to pa moje najljepše čtivo. No. Zanimivo, ne? Meni se je to zdelo zelo zanimivo, da... Resen človek. Ja, tako pesnica, z vedrino, rahločutna, občutljiva za socialne stiske, da prebira znanstveno fantastiko.
Не занима ме па толико згодовина. Uh-huh. Зато, кер јас правим тисто и же било. Кар па знанствена фантастика описуја па усе пред нами. Им треба во некако пренест, не? Ко приде. Се спет берем дома едно. Како се рече, па не вем. Кај па... Знанствена фантастика само, али туди ти намишлени светови, кој со господари прстенов, па... То сам па и само гледала обоје. Ага. Ја. Тут се надалјеванке. Но. Другаче, но се туди рада имам филме, не? То, грем реши у кино, кот па... Ресимо, нимам па телевизија дома, не? То па не, кер тисто ми па краде час. Uh-huh. Кино па грем каде имам час. Лепо. Те че па при хиси, потен те па запели, не? Мочна па нисам најбрзо, не да ви само енкат на теден. Је прехуда скушњава. Ја, ја, при јој, тој па морда занимиво, речеш, не? Другаче па признам, се ме занимају згодбе других луди, ампак боль ме занимају че и сами опише, ако па че некто друг приповедује. Шеке, не се прашају, они. Бате се ке опрашали, кер ме се зеше ни тој час, а не, а зеше тој кура. Следише поделите у признањ, усем ки со пројект заклучили, се прави со пребрали 5 прозних дели, уса је едно песничко збирко, тех људи смо рекли колико је Марина? 51. И тако да би повабила кр директорицо, ки во скупа из господин Еже Маурер поделила признање и книжне награде, и се вам се захвалјувам за поговор и на сем вам ки сте пришли, право тако хвала кер сте пришли, хвала кер сте нају послушали и лахко се ке опрашаја, че тако, лахко. Се желија.